Se pravi, kar začnite. Planinski vestnik 1966. Misli o našem planinstvu, Marko Selan. Čeprav sem tudi sam planinski delavec, bom govoril le kot član planinske organizacije. Spregovoriti želim o svojem intimnem, tako rekoč neuradnem stališču do aktualne planinske problematike. Sem eden tistih, katerim gora ni zgolj športni objekt za urjenje mišic ali točka, opremljena z boljšim ali slabšim gostiščem. Zame je gorska narava prej veličastno gledališče, kjer živi skladna lepota trajne vrednosti in hkrati najelementarnejša resnica o človeškem bivanju. Gledališče, odkoder se človek vselej vrača sproščen, očiščen in notranje za stopnjo bogatejši, če je le pripravljen sprejeti in doumeti, kaj mu ima ta naravni oder povedati. Tako pojmovanje planinstva je zame tudi motiv, da sem aktiven član planinske organizacije in s tega vidika presojam vlogo in uspeh te organizacije.